dali pač tudi na našo stran, ne, to vsakeč povem. Ja, to se pravi, dober dan, najprej bi se vas pozdravil, meni je žal, da se letos 4. aprila nismo uspeli dobiti, ko smo imeli namen tole, da bi se srečali tako vsako leto, letos bi se že 29. srečali, tako da... pa se bomo na tak način, glavno, da smo povezani, a ne? Torej, danes sem povabil dve gostje. Zdaj pravzaprav ne vem, koga bi najprej predstavil, ne? Zdaj, Alenko Veler smo že malo predstavili, ona je urednica pri Mladinski založbi, je tudi nekako zaslužna za to, da smo prvič bi lahko rekli, oziroma rekel bi, istočasno izdali knjigo v črnem tisku, v zvoku in pa v brajici. Tako da je, mislim, da je to fajn. Ni nam pa uspelo narediti eno tiskovno konferenco. Zdaj upam, da bomo to, jaz predlagam, da bi jo naredili kar tamo v začetku leta, ko je dan brajice. To je, mislim, da je 6. januar. Četrti, no, hvala. Ker se to imam zmeri probleme, ne, ker 4. se je rodil, 6. je umrl ali obratno. Drugi braj, ne, to imam zmeri probleme. Potem je pa seveda tukaj z nami pa tudi Simona Semenič, pozdravljena Simona. Midva sva se dolgo klicala in dogovarjala zadevo. Tako da sem vesel, da smo tukaj, ne, seveda velik zaslug za to, da sva se pa dobila, je pa ima pa tudi Joža Zupančič, ki je nekako tudi nekako rekel, ja, to bi bilo pa dobro in je tudi rihto telefonske številke, maile in me je tudi spodbujal in spraševal, kako in kdaj se bomo dobili, a ne. Zdaj, jaz žal za leto sem sicer pripravil en tekst, ampak pa sem pa rekel, nič boljš kot to, da kako se to bere, bo pač gospod Alenko pa Simono povabil v svojemu knjižnicu, da bo enkrat, da bo prišle, da bo videli, kako to zgleda, a ne to branje na brajevi vrstici pa na tablici. Sem pa prosil Sanjo, da bi ona malo brala iz te knjige Skrivno društvo KRVZ. To je ena super knjiga. Jaz moram priznati, da ko sem jo jaz kot 60-letnik prebral, sem se spomnil mojih najsnežkih dni in hrepenen in sem kar Simoni hvaležen za to knjigo. Sanja, če se slišva, dej malo preberi, no, en kratek odlomek. Ok. Žal, imaš kamero se slišva? Nimam kamero, sploh ne. Aha. Žal. Čakaj, tako da me pa te poslušam. Dakle, izvoli. Ok. Jaz imam tole pred sabo sicer prvi zvezek. Kaj povej. Ja. Prvi zvezek in sem v bistvu zbrala dva odlomka, enega krajšega, pa potem za kasneje mogoče malo daljšega. Tako čisto na moj občutek, kaj mi je padlo pod prste, ne, v oči, ali. No, evo. A veš, ki je druga stran sveta? Ko sem bila jaz še majhna, sem si predstavljala, da tik pod mano na drugem koncu zemlje stopa z istimi koraki neka druga deklica, ravno taka kot jaz, samo da je obrnjena na robe, da torej visi na glavo, na vzdol in da ji lasje plapolajo v vetru. Zdelo se mi je, da če jaz stojim zgoraj, da potem ona spodaj pač visi. Če sem jaz na tleh, potem mora ona na drugi strani biti na stropu.
Nikoli pa seveda nisem pomislila, da je mogoče ona na vrhu in jaz spodaj. Do tega sem prišla šele, ko smo v šoli na mesto spoznavanja okolja dobili geografijo. Hotela sem ti torej povedati, kje je druga stran sveta. Če še nič ne veš o zemljepisni širini in dolžini, je najbolje, da vzameš v roko globus. Vzemi v roke globus, poišči porodnišnico v Ljubljani in poglej, kaj je točno na drugi strani globusa. To lahko storiš tako, da vzameš pletilko ali kako drugo iglo ali kaj podobnega, z njo prebodeš porodnišnico v Ljubljani in potem greš čisto skozi središče zemlje in na točki, kjer pletilka pogleda na površje globusa, je druga stran sveta. Drugi konec zemlje. Pravzaprav, veš kaj? Niti slučajno ne smeš s pletilko prebosti globusa. Potem bi se zagotovo kak tvoj starš ali učitelj ali že kdo jezil na te in potem še name. Ti bom kar povedala, kaj je na drugi strani sveta. Tik pod porodnišnico v Ljubljani, ocean. Na drugem koncu zemlje je veliko morje, ki se imenuje Tihi ocean oziroma Pacifik. In v oceanu je otoček. In na tem otočku rastejo znamenite rastline z latinskim imenom Dracofolium. Upam, da sem prav prebrala. Kar pomeni zmajev list. In zdaj sva tam, kjer ni muh. Zdaj sva tam, kjer se hec neha. Zdaj gre za res. Znamenita rastlina Dracofolium, na katero naleti, ima namreč v tej zgodbi ključno vlogo. To je to. Tako, ta je en odlomek. Iz začetka knjige, v bistvu. Bravo. Bravo, Sanja. Hvala. Zdaj moram povedati za najprej za gospod Alenko in Simono, da Sanja, ko je to brala, oziroma brajica se bere tako, da se povezuje črka po črko. Ne? Se pravi, ne berejo tako, kot beremo mi videči, ko pol besede prebereš, pol si misliš, ali pa včasih celo kar celo stran prebere, zdaj ne pogledamo. Ne? To sploh Alenka ve, ne? Koliko knjig dobite, 50 ali 100 knjig na leto dobite, znate pa dve mladinski knjigi. Ne? Kaj mi sprašujete, koliko knjig dobimo? Mislim, za objavo, ne? Za objavo, ogromno dobimo. Vsaj 50 rokopisov slovenskih pride na leto, najmanj. Dostkrat pa tudi več. In lani je pa Simona poslala, ste poslali Simona, ne, na tole za zlato ptico, tako je bil razpis, ne, tole zadevo. Modra ptica, ja. Ma ne me prosim, modra ptica, pardon, ja. Ne me prosim vikat, no. Čelok. Okay. Okay. Ja, na ta razpis Modra ptica sem poslala, oziroma tudi, ja, lani, 2019, ja. Sanja, hvala za link. No, pač sem poslala ta roman in je bil izbran in zelo hitro, no, potem tudi šel. Tako da smo, preču. Zdaj, romani je nastajal kar nekaj časa, a ne? Ta roman je namenjen svojim sinovama, ne? Črtomiru, Vitomilu. Ja.
Sem začela pisati že 2009, ne, 2000, ja, 2009, se pravi, takrat je imel moj starejši sin 8 let in pač njemu sem pisala, se pravi, ja, no, skratka, in potem je tu trajalo v bistvu, no, točno 10 let, no, da je prišlo. Sanja, sem eno zumo. Kaj? Ja, kaj se slišamo, me slišate? Ja, slišamo se, ja, nekaj se dogaja, ja. Ja, no, skratka, 10 let in, in potem sem poslala pač na ta, na Modro ptico in je dobil nahrado in je šla kniha, evo, tako. Drugač pa ja, sin je takrat si želel, da mu napišem pravljico o vitezih in pa, ko sem začela pisati, je začela nastajati pravljica, ker ni bilo vitezu. In potem sem mu dala za oziroma sem mu prebrala, dala za prebrati to eno stran in pol, kakor je bilo, in je začel jokati, da tu ni nobenih vitezu, da on je rekel, da mora biti vitezi, da kaj je tu, no, skratka. Pa sem pa nadaljevala in pa se je vmes rodil moj drugi sin, Vitomil. In potem, ko je bil še tu dojenček, sva hodila naokoli po Ljubljani in v bistvu se je roman nekako pisal sam, ker vse te, recimo te postaje, ki so v romanu, so jih v bistvu po, med najnimi sprehodi najdevala, bi se reklo. Ne vem, ali pa te stvari, recimo, pod, naprimer, tisti naprimer, pač ta medaljon, ki je tam, sem v bistvu našla na tleh med tem, ko sva se sprehajala in iskala postaje. In potem je prišel v knjigo. Ali pa isto pač ta nek zmajev, ne vem kaj, oklep, isto sva našla na tleh neko tako stvar. In no tako, potem je pač nekaj časa sem pustila, nisem nič pisala in potem sem pač končala sem ta prvo, kako bi rekla, prvo verzijo, sem končala enkrat za novo leto 2010 in je Črtomir, moj starejši sin, takrat je imel, koliko se pravi, 9 let, je prebral in je bil že bolj zadovoljen. No, potem pač takrat nisem našla založnika in potem sem še pač roman popravljala, pa je pa tudi mlajši sin že prebral, Vitomil, in mi je dal še on pripombe. Tako da sem pokončala lani, se pravi 2019, se pravi 10 let nekako, no, recimo, je nastajal ta roman. Zdaj, da povemo malo, ne, gre za kriminalko. Ja. Gre za kriminalko, ki se dogaja v Ljubljani. Glavni junak je ta... Črt? Na kaj? Črtomir, ja. Ja, Črt je, Črt. V knjigi je glavni junak Črt. Črt, ja. Črt, Vid, Kaj in Iza. Tako. Joža. Povej. Joža, no dej, ti tole zdaj bereš, a ne? Joža, jaz zdaj tole berem, predno pa začnem, bi pa pač povedal tako, no, da Simono Seminič jaz že kar nekaj časa poznam. Prvič smo se spoznali tam ko je Sladki vrh nad Gost Martulkom. Ja. In takrat, kaj jaz vem, takrat je Simona že nekaj pisala in tako naprej, takrat ni bilo, da bi rekel ne vem kaj. Potem smo se enkrat smo se videli na Pokluki, takrat je že Mehen bolj ustvarjala in tako naprej. Ampak glede na to, da sem bil jaz pač abonent Prešernovega gledališča Kranj, meni se zdi, da je glih takrat dobila prvo Grumovo nagrado za to predstavo Jaz žrtev, ker smo imeli... Ja, takrat je bila, ta ne dobila Grumove nagrade, v bistvu sem nastopila v Kranju to predstavo, ja. Bila v festivalu, ja, tako. Ja. Kulkatski, dvakrat ali trikrat Grumova nagrajenka? Trikrat. Trikrat, no. Dobila si tudi Šeligovo nagrado za predstavo, ki še nima naslova, ampak zdaj že ima. Enkrat te bom poklical, pa mi boš povedala, kako je pravzaprav naslov, ker da si bom jaz to zapisal, veš, danes ne si mora.
Okay. Ja, danes ne. Okay. Je lahko samo malo zvotem in vprašam, gospa Simona, od kje ste vi, iz naših koncev nekje bi rekla, po dialektu? Z Vajdušne, ja, mi dve smo se srečale, mi dve mislim, da smo se srečale takrat, ko ste šla, se spomnim, da ste prišla z avtobusom. Knjižnico sem iskala, ja. Ja, no, ti sem bila jaz. Dobro. Evo, svet je malo. Dušan, a se mene sliš? Ja, se sliš. Jaj. Ok, hvala. No, da nadaljujem naprej. In v glavnem takrat je nastopil s to predstavo Jaz žrtev. Dobila je tudi Šeligovo nagrado za to predstavo, ki še nima naslova, kako ima zdaj naslov, se bo poj slišala. Dobro. Drugač, si pa tudi Prešernova nagrajenka in tako naprej. Jaz imam zdaj tukaj to knjigo. Simona, zdaj ne vem, koliko ti to vidiš. Jaz sem dal mehem bliži. Vidim, ja. Ja, no tako. Ja. Ampak, no, se pa še bolj. In, ja. In to v bistvu, to je zdaj fascikl. To je fascikl. Dvigni ga, tako da vidimo. A pa če imaš, tako da vidimo fascikl. Evo, ja. Tako gleda. Ampak to je ena knjiga od štirih, a ne? To je ena knjiga od štirih. A veš? Ja, to ja. To je ena knjiga od štirih. Pa in... sem tudi napisala že štir knjige. Ja. Ja, to štiri ja. Ne, ker ti daš v enmo kosu, pri nas je pa to drgač. Ja. Pri nas je pa to drgač. Včasih so bile knjige pisane samo na eno stran, zdaj so pa na obe. In tukaj je fascikl, tako kot sem to pač rekel, in če pride do okvare teksta, se napiše od tam, pa do tank, od tank je okvarjen, pa do tank se ta tekst nadaljuje, tukaj se odpre, ja. List ven vzame in se da tist list nov motor in je naprej spet tako kot mora. A lahko vprašam, niso več zdaj to zvezki, tako kot so bili včasih vezani? Ja, to je te novejša izvedba, ja. Včasih smo jih vezali, to so pri Levcu delali, zdaj so pa to v fasciklo, ne, ker jaz pravi, da je tehnično dobro. Ja, veliko lažje je za popravljati. Ja. Ja. Joža, ti mi vprašanja kradeš, a ne? Ja, ja, vse je lej. Drugače pa tako. Simona, daj mi povej, kaj je to diplodokski smrkelj? Diplodok je tista velik dinozavr, vegetarijanski, se pravi, pač tak, kako se reče, herbivor, ki ima dolg, tak žiraf z dolg vrat. In to so največji dinozavri v bistvu. So večji kot te dinozavri, ki so že T-rex in tu. Ampak so pač taki miroljubni in vegetarijanci, no skratka. Ampak, ko so ogromni, ima velik smrk, ima ogromen smrku, no. Se pravi, to pomeni tak ogromen smrk. To je to. Ja. Še toliko, ne, ker smo imeli pa v Ljubljani, še ko smo se še vka srečavali, smo imeli ta zbor članov in takrat... Takrat sem te jaz prvič prosil za to knjigo, a me slišiš, da bi bila v zvoku. In zdaj je pa ta, lej, jaz se ti v imenu vseh zahvaljujem za to, da tudi lahko tvoje delo držimo tako ali drugače v rokah. No, dobro si. Ja, jaz sem tudi zelo vesela, no, in tudi da je šlo hkrati, ko kar pač tiskana izdaja, oziroma, ko se reče, Črni tisk, mi to pravimo črni tisk, ja. No, ja, hkrati kot črni tisk. Tako da super, in se mi zdi res fajn, mislim, ker bo možno, no, da bi imeli eno tako skupno predstavitev ali kaj. Mislim, uživo, no, ne nadaljavo. Ja, tako. Ja. Čim bo možno, ja, se dobimo, pa bomo naredili, a ne. Zdaj, ja, se... Drugač imam pa jaz tukaj poglavje, čisto prava detektivska akcija, sicer se mal na sredini in bom probal ti malo prebrati iz tega, zato da boste videli, o čem pravzaprav govori, kaj govori. Okay. Tako da lej.
Mečkanči ti lahko daje Joža kamero dol, da se bo videlo, kako bereš. Tako, to. Ja, imam tukaj, še toliko povem, no, tukaj imam hčerko delovne terapevtske Denis Dašo in ona mi je omogočila to, zato, da se lahko povežemo danes tako, kakor se drugače ne moramo. Izvoli, Joža. In sva prišla k njemu. Lisice ni bilo doma, ker je zjutraj nikoli ni, hodi po opravkih. Saj zato me je pa dedi prišel iskat v šolo. Druge možnosti ni bilo. Prideva torej k njemu in greva v akcijo. Dedi me je vzdignil, da sem splezal skozi okno in potem je šel na dovoz stražit. Če bi Tomasina prišla domov, bi glasno zažvižgal. Tomasin prišel domov, bi glasno zažvižgal. Jaz sem iz kopalnice šel na hodnik in potem v kuhinjo in v dnevno sobo in v druge sobe. Vse sem pregledal. Nič nisem našel. Dedi mi je naročil. Najprej gledam prav vse in naj za sabo pospravim, da ne bo nič opaziti. Naročil mi je. Najprej gledam listke zraven telefona in naj vse prepišem. To mi je vzelo največ časa. Pisal sem in pisal. Številke cvetličar ne, kar si mi je zdelo čisto bedno. Potem neke kozmetičarke in frizerja. Okoli telefona je bilo kup enih listkov. Vse sem prepisal. Zraven pa sem poslušal. A, veš, če bi dedi zažvižgal, ni zažvižgal. A te ni bilo prav nič strah. Vid pogleda črta in ne ve prav dobro, kaj bi odgovoril. Seveda ga je bilo strah. Grozno ga je bilo strah. Neznansko strah. Komaj je prepisoval vse tiste številke, tako se mu je tresla roka od strahu. Ampak bil je na čisto pravi detektivski nalogi in ni imel druge izbire, kot da ta strah premaga. Malo, čisto malo, odgovori črt. Črt ga zdaj občudujem, občudujoče gleda. Vid to opazi in je strašno ponosen. Sej, Jože, mislim, da je dost. Jože, mislim, da je dost, da se še bomo kaj pogovarjali. Hvala ti. Meni ti si mi kar nekaj vprašanj pobral.
Simon je rekel tako, večkratna Grumova nagrajenka, ne? Nekje sem prebral, da celo zdaj ljudje, ki kandidira, trikratna, ne? Plus še nekajkrat ste si kandidirala in celo nekje sem prebral, da celo zdaj ljudje so vzeli vzorec in da celo poskušajo pisati tako kot Simona, da bi dobili Grumovo nagrado. A je to res? Lahko jaz vključim? Ja. Ja. Suzana. Tama čajica. Ja, Suzana. Ali Suzana, pardon, prosim. Ja, ja nič ne. Jaz bi sploh, če lahko malo gremo nazaj, v njeno otroštvo, kdaj je ona začela sploh pisati, kdaj, okay. Kdaj se je z besedo kot z pisanjem srečala, če je to, ne vem, ko so začeli pisati spise v osnovni šoli ali, ali to kar tako naenkrat preblisk. Ma, v bistvu sem začela pisati, mislim, že tako, ko sem bila ja, majhna, no, pravzaprav, sem že začela pač pisati, tudi, ko smo, recimo, če smo, no, tu se recimo spomnim, naprimer, ko smo se učili pisati v prvem razredu, ne vem, smo mogli napisati, recimo, nekaj besed na črko H. In potem sem napisala cel sestavk poln besed na črko H. Mislim, tako, tudi smo, sem imela en pogovor v Ajdošnji, v knjižnici in je prišla moja pač trši, učiteljica iz osnovne šole in mi je prinesla sfotokopirane, sfotokopirana glasila osnovnošolska in so ponotri pač neki moji sestavki, ki sem bila še prvi razred in tako. In potem sem pač sem pisala, sem začela pisati roman, ne vem že kdaj, ko sem bila čist majhna in tako. Tako da ja, tu pa tudi recimo slovenščina in tudi spisi, pa tudi tu sem zmer, mislim, ne vem, zmer pač rada pisala, no, tako bom rekla. In zmer sem si želela, da bi napisala en roman, ampak do tega nekako ni prišla do zdaj, no, tako. A v redu. Ja. No, zdaj sem hotel vprašati, ne, če je to res, ne, da se ljudje že v bistvu pišejo, vzora so se vzeli in zdaj pišejo za Grumovo nagrado, tako kot Simona. Ma ja, zdaj tako zdaj to o tem, pač ne vem, koliko lahko jaz objektivno kaj povem, ampak ja, tu je ka, v bistvu v mlajši generaciji tudi teh, ki jih jaz učim, ki imam pač to, recimo, mislim pač tem neko, recimo temo šolo dramskega pisanja v Trubarjevi hiši literature, se pravi tudi pod okriljem mestne knjižnice Ljubljana, to je tako enkrat na mesec bilo ali pa dvakrat, ampak zdaj je tu vse nekako potihnilo in ni te šole, zdaj že pač letos praktično sploh, odkar je ta korona. Ampak ja, v bistvu v tem mlajši generaciji je kar opazna, no, ta neka težnja. Zakaj drama? Običajno pišemo pesmi, pa kakaj daljše tekste, ti pa kar drama. Drama je, pa drama v bistvu pravzaprav nihče ne bere, ne, dobro, gledališča še gremo pogledati. Ampak, da bi kdo dramo vzel v roke, pa prebral, prosim, ne? Mislim, tako, jaz sem pošla študirati dramaturgijo in pa pač nekako je potem prišlo do drame, ampak kar me je pa zelo zanimalo vaš čas je bil pa pač pravzaprav film. Zatem sem tudi šla na HRFT bolj zaradi filma, kot zaradi gledališča, no, tako bom rekla. Tako da, in pa, ko sem bila pač na HRFT-ju, sem pa ugotovila pravzaprav, da mi je gledališče kakor medij bližje, no. Rajši gledam film kakor gledališče, pač vsekako rajši gledam film, ampak gledališče mi je nekako, sam proces dela v gledališču, sam te možnosti, ki jih odr ponuja, so mi dost bližje, no, ne zna razloži, bolje nekako organsko, recimo, če kako snemaš film, je predvsem se ukvarjal z neko tehnologijo, no, pa delaš, recimo, kadr posnamaš 10-krat en in isti, sam en stavek, lo. Se pravi, pač
tako, no, nekak se mi zdi, je več na tehnologiji, vsaj po mojih izkušnjah, bom rekla, no. Medtem, kakor pa v gledališči se mi zdi, da več se ukvarjaš, pač, ne vem, z... Sam, ne vem, drugače se dela... Z idejo, ne? Eto v tehnologijo. Ja, če se lahko vključim, Suzana, gledališče je bolj živo. Ja, no, tako, ja, tako, ja. Bolj živo in, in imaš bolj občutek, da si tam, da, da si res tu z njimi, ne? Film je pa le drugače. Ja, tako. Pa tudi potek dela v gledališču, si ves čas pač, ne vem, se ukvarjaš, ja, pač je bolj živo, tudi potek dela, naprimer, proces gledališki, ja, točno tu je verjetno prava beseda, bolj živ, ja. Kaj pa radijske igre, a Mitja tukaj radijske igre pa tudi pišeš, ne? Pišete, pišeš. V bistvu ne, ne, kar dajte me prosim kar tikati, ja. Okay. V bistvu ne, radijske igre ne sem napisala še v nobene, ampak nekatere moje drame so bile potem tudi radijsko uprizorjene. No, sej to, sej to, ja, sej, ja, o tem ne. Govorim, ne. Recimo, Nohavice je v bistvu ne bila čist nič prirejena, je bila pač postavljena v radijsko igro kot taka. Dobra igra je, mislim, je tudi, tudi zelo je dobro narejena, ker jaz sem pa tudi ljubitelj radijskih igr in ja. Tudi to igro imam, tudi zbiram jih. Aha, super. Tako da, ja, kar nekaj je že v mojem arhivu tega tvojega aha. Ustvarjanja. Ja, ampak to so, recimo 1981. Točno na to imam zelo v mislih, ja. Ja, ja. No, tu je potem Saška Rakev priredila, no, za radio. Tu je pač ta moja igra, ti so že tu, koliko je že, 1981, Simona, ja. Če smem 1981, v bistvu gre malo, po moje, malo nazaj v času Jugoslavije, ker je... Ja. Tako, pa gre pa naprej, v bistvu ja. Opisuje dva časa, ampak je, glede na to, kaj se zdaj snema in koliko se snema, moram reči, da je kar v redu narejen, no? No, ja, drugače pa tako, Mitja. Zopančiš tukaj. Drugače pa tako, ta predstava je dolga 3 ure. Mm-hmm. Ja. 3 ure dobila je v bistvu prvo nagrado občinstva v Prešernovem gledališču Kranj in imeli smo jo tudi v Abonmaju Plus, tako da... Sej to je zdaj v bistvu največji problem, rečemo, če gledamo zdaj kot radijsko igro, naprimer, ne. Zdaj mora biti vse na hiter, pa površno sestavljen, ne, v bistvu, zdaj, če gre malo nazaj, še pomnite tovariši, sistem, rečemo, igre v 60-ih in 70-ih so bile dolge lahko tudi pol ura in pol, oziroma jaz imam celo eno, ki je dolga 2:30, ne, ampak ni več tega in to je v bistvu škoda, ker to časa se igre ful pisale po romanih, pa tudi stvari, ki so bile v gledališču, so se pa delale dejansko prav kopija tudi v radijsko igro varianto, samo da so pač zvoke dodali. Zdaj pa žal temu ni več tako, kar je v bistvu... Ja, zdaj pa vse, omejen, to je pa res, ja, sam... Naprimer, ja, grozen je, mislim, ne. Ta igra, ki je dol 1981, je dolga 3 ure in ti čist lepo v 3 urah vse lepo pokaže, kaj... Ja, no, kar radijska igra je dolga 36 minut. Ja. Ne, in so v bistvu mogli precej skrajšati. Ja. Čak malo se vključim. Klavisa, izvoli. Jaz mislim, da je to povezano tudi, kaj je bil radio kot medij v tistih letih, pa kaj je danes, a ne v bistvu. Imamo zdaj cel kup nekih alternativ digitalnih v bistvu, tako škoda. Da jaz mislim, da se s časoma je tudi to menjalo, a ne? No, Alenka, radio študent, ne? Kako ste pa tam delali? Igrali smo se, raziskovali in se zelo resno jemali. In mislim, sej, anima radio študent tudi neki igr? Vsaki tok so, ja. Ne snemajo prav tako, pač odvisno je, vedno je na radio študent tako, odvisno od generacije, odvisno od ljudi, ki pridejo na radio in če je tam nekdo, ki je zagnan za radijske igre, zagotovo jih je v unem obdobju pač veliko. Ampak ne prav pogosto, ker to je vse, mislim, da zdaj že dok nisem kakšne zasledila, tako kak je prav zares. Ampak je bilo pa eno obdobje, ki je bilo kar naprej kaj. No? Sploh tam, ne vem, tam začet, konc 90-ih je bilo zelo veliko tega, ker je bila ena generacija špikarjev, ki se jih je pač to zanimalo. In radio študent je glih zaradi tega fajn.
Pa se vi tudi veliko radijskih glasov poslušate v tej vaši zvočni knjižnici, če jaz ti prav vem. Ja, res je, ja, kar nekaj jih je. Spomnim tega, kako so naši, moji kolegi tako se jim je mudil slepim in slabovidnim, zato da so šli brat. Mars, koga imamo, ki je res zelo, zelo, zelo dober, ne? Ja, Srečko Meh je recimo men, tako zelo ljub špikar, pa gotov tudi vam ljub, ljub bralec. Ne vem, če še bere pri nas. Ne, ne več, ampak spomnim se pa, da je pa ogromno hodil brat, no. Aha. No, se to zdaj, zdaj je tudi kar dost, je, je na radio, oziroma z radio študent prihaja sem, recimo ena od teh je tudi Pija Nikoliča, ne? Pija, pa Nec Bahor, pa Petra Tihole. Super. To prihaja sem, brat, ne, kar je fajn. No, tako. Ja, okej. Jaz nisem že tam ene pet let, ampak se še z njim počutim zelo no, povezana. No, super. Jaz, če se lahko sem toliko vključim, še Slavica, jaz mislim, da je ob 90-letnici radija tale Jan, režiser, izdal prav knjigo o zgodovini radijske igre, tako da je tako, mislim, prav zanimiva ta knjiga, ki res ponazarja razvoj te radijske igre, pa zdaj tudi ta čas, ko v bistvu zgublja nekak na veljavi, ne, bomo rekli. Ja je eno krasno knjigo o tem, kako nastajajo radijske igre. Jaz bi temu rekel, da spet radijska igra prihaja nazaj. Ne? Zato, ker v bistvu se mi zdi, da vmes je bilo res obdobje, ki je bila katastrofa, ker se nič ni snemali, pa nič, pa tudi konc koncev igralce niso ne vem, koliko dobro plačevali. Valjda, ne, preživeti je pa treba, ker ni več tako. Včasih so bili igralci zaposleni v drami v mestnem posod, in so pač po noc snemali še radijske igre, ne, ampak so imeli pač vsaj za jest pa za pit, ne, dost pa valjda, ne, vsak hoče preživeti in za stom pa ne bo noben več delu. Ja, okej. Okay. Ja, kaj je, izvoli. Jaz, žal, žal, vas bo morala zapustiti, čist mi je žal, ampak imam za en še sestanek in res upam, da se v živo srečamo in upam, da so te imeli še luštan zdaj naprej. Hvala vam. Hvala, Lenka, jaz upam, no, da, bomo, da bomo tudi mi do, kaj v pravljicah rekle, kdaj. Veselje, to pa res, to da pol me za rokav počutite. Ne, ok, hvala. Hvala, srečno. Srečno, dao. Ja, Simona, aha. Hotel sem reči, zdaj tale detektivka, a ne, ja. Ker kliče po, kliče po, po ogledih Ljubljane. Ja. Jaz imam eno prijateljico, ki se mi je svetoval, ne, to, ki, ki se ukvarja s turističnim vodičem, oziroma je turistična vodička, se mi je svetoval na to knjigo prebere in da naj to uredi, da bi kdaj šli na to potovanje po Ljubljani. Pa me zdaj zanima, a si ti že kaj delala v tej smeri? Ali je bila to samo ideja? Ne, jaz, jaz je pa tu Alenka v bistvu že razmišljala, ampak vse pravim, to je zdaj bilo pač vse ta korona nekak, vse te naše plane v zvezi s knjigo je pač zdaj ta koronavirus nekak, kaj bi rekla, poteptal. Tako da zdaj vse stoji, pa tudi so me že kontaktirali v bistvu iz Lutkovnega gledališča. Zma je tam zravena, ne? Ja, ampak pa se ne so več uglasili, ker zdaj sploh se niti ne ve, kako bo, kaj, če bo sezona sploh. Zdaj tak neč ne in se bo vse verjetno predstavljalo. Tako da vprašanje zdaj, če bo, kdaj bo. No, no. Sej, jaz se spomnim, prvi sem slišal zate z eno bravko, ki je pa nas brala, Suzana Grav, če se spomnim. A, ja, Suzana je moja prijateljca, ja. No, in, in, in je bilo tako približno, je to zgledalo, ne. Jaz sem se fajn zastopila in se pogovarjala in reče, jaz večer imam pa predstavo, ne, in je potem zanim bila še ena druga bravka, reče ti, a res, kaj pa imate? Zdaj sem ti povedala, pa si pozabila. Aha, aha, in nisi potem, ja. In, in potem je bilo dve minuti tišine, pa ona reče, uprosti, ampak res se ne spomnim. Ja, nisi pozabil. Ja. Jaz se cita, šel to si pred sabo pol ogledat, moram priznati, da se jo res ne spomnim. Zdaj, kaj točno je šlo, ne, ampak mene so všeč ti tvoji naslovi. Brez naslova. Ja, se ta ne, ta brez naslova je bila, še ni naslova je bila tako, v bistvu,
pač ta tekst je bil naročen, Tomi Janežič mi je naročil ta tekst in jaz sem tekst sicer končala, ampak naslova si nisem mogla spomniti in potem poslala verzijo, v kateri sem zapisala še ni naslova. In njemu je bilo to všeč in je ostalo, potem še ni naslova. Zdaj sem pa jaz dala nov naslov temu teksti, končno je dobil tekst naslov in sicer je naslov Ti si čudež. Tu je tu zdaj. Aha, no to je pa lahko zapomniti, tako da Jože ne bo pisal. Ja, poslušaj, ja, Ti si čudež. Dušan, sam mečken. Ta predstava je dobila... Suzana, tukaj. Jaz bi sam En mečken, Suzana. Samo sekundu, Suzana. Ja. Izvoli, Joža. Jaz bi sam to rekel, da ta predstava je dobila Šeligovo nagrado ob tednu slovenske drame in pa prvo nagrado občinstvo Prešernovo gledališču Kranj. Druga stvar pa je, da je ta predstava dolga 10 ur. Ja. In vsak tist, ki jo je šel gledati, je bil upozorjen, da je ta predstava dolga 10 ur. No, ja. Simona, boš kaj ja. Komentirala? Ali damo ja. Suzani? Ja, Suzani, kar ja. Jaz bi sem vprašala, kako zdaj, ko sem slišala knjiga brez naslova, torej naslovi nastajajo lahko tudi po končani knjigi. Ja, tak, ja ta, ne, ker ni knjiga, pač pa je drama. Se pravi, ni natisnjena, ampak dobijo v bistvu branje in sprintajo, no. Ampak ne, mene zanima, vi, ko začnete pisati, imate že naslov v glavi, ali... Včasih je najprej naslov. Zdaj, recimo, sem napisala eno dramo tudi za Prešernovo gledališče Kran in, in je bil najprej naslov. Lepe vide, lepo gorijo. In potem je nastala drama. Včasih pa nastane drama, ker nema naslova še ne vem koliko časa. Naprimer... Tako da je zelo različno, no? Ni pravila, tako bom rekla. Aha, hvala. Tvoje teksti niso klasične drame, a ne? To je vmes med prozo, poezijo, romanom. Ja. Tako besediske je zelo doskrat, bi rekel, pogovorno. Ja. Ne? Ni tok Shakespeare varianta. Ne, no, mislim, tako, ja, v bistvu neka sodobna dramatika, zdaj dajo, teorija daje čisto različne nazive, različna imena tej dramatiki. Ja, tam sem videl, nekaj sem videl, piše dramatičarka, dramaturginja, režiserka, performanka, ja. Ki ne ve, kaj je to postdramatsko gledališče. Ja. Kakšno? Meni se zdi, da je pač vse dramsko. Meni je težko se recimo nekatere termine težko ponotranjim. Če tako postdramsko gledališče, malo mi je absurden izraz, no. Tako da zdaj mi pač, ne vem, pa mi rečejo ne več dramsko, zdaj sem jaz menda, ne vem, ne več dramsko, da je tak izraz zdaj za moje drame, kakorkoli. Mislim, meni se zdi super in zelo pomembno, da tu teorija, se pravi ti gledališki teoretiki in kritiki, da v bistvu analizirajo in dajejo in ozaveščajo nekje pisave oziroma gledališče oziroma mojo pisavo, no, kakorkoli. Ampak zdajmo, kar se tiče tem moje pisave, potem je tukaj eno tako še recimo neoprijemljivo polje. Ja, lih za te pač, ki je tako zelo mešanica neka, se pravi, ja, malo pač poezijo, tudi s poezijo primerjajo, pa potem, ja, recimo neko prozo, epiko, ne vem, recimo tudi pripovedništvom, ja, tako da, ja, ena taka mešanca, no, teha, vseha. Je pa zato pač rečejo tudi, da v bistvu, da so drame kar brljive, no. Ker načeloma dramatika se ne bere, ampak za moje drame rečejo, da so, ne za vse,
ampak da se jih da, no, da so berljive, no, tako. No, leje, na eno vprašanje. Sam sekundo. Na internetu imaš večino teh svojih dram objavljenih, a ne? Ja, ja, vse mislim, da so. Moram priznati, da sem se jih lotil in ne vse, ampak da je res to, kar praviš. So strašno berljive in zanimive, tako da, no, bom še, izvoli, Slavica. Ja, Simona Slavica, mene pa zanima, zdaj, kakšna je razlika pisati nekaj po naročilu ali pa pisanje z onega lastnega nagiba, ki te naredi čez možgane, preblisk? Ja, v bistvu, mislim, kaj jaz vem, recimo, odvisno na kakšen način mi naročijo stvari, no, zdaj, če mi dajo proste roke, je potem, recimo, ne vem, mi dajo sam, recimo, želimo dramo o, ne vem kaj, o ženskih, karkoli, zdi, kar sem mislila. Jaz potem najdem nekaj svojega, iz česar začenjam, kamor me pijeli, pač si najdem neko svojo, svojo notranji vzgib, recimo, ko mu pova pač sledim in pišem iz tega. Včasih pa, če so bolj, kaj bi rekla, če imam bolj omejena navodila, hočemo to, to, to in to, pa pač pišem po naročilu, zato, ker je pomembno tu mi, a, zaradi tega, da zaslužim, in b, zaradi tega, ker tu jemljam po kot neko, kaj bi rekla, delavnico zase. Se pravi, da nekje ohranjam kondicijo oziroma pridobivam kondicijo pisanja. Da, ampak se pač omejim nekje, ja, in napišem to, ki z neke notranje, kje pač te neke notranje želje ali kje sven česa. Razlika je pa ta, prvo, kakor prvo, jaz tudi zelo pomembno je tudi, če imam naročeno dnaro, dramo, je potem pač ta dnar nekje skor zagotovljen, ne pa nujno, včasih tudi naplačajo potem, ampak pustimo to stati. Se pravi, pač finančen del je pomemben, drugo je pa, ja, pač najdem neko svojo, recimo temu, neko svojo stisko ali pa afinitet ali kaj jaz vem, z katere potem pišem. Je pa tudi res, da v bistvu s časoma se tu ne vem, zdaj bi v bistvu rada pisala kaj z neka svojega, nekaj po svoji želji, ampak je potem tukaj res finance so problem, ker jaz si ne moram vzeti pol leta, da bom, ali pa eno leto celo, kakor porabim največkrat za pisanje nečesa, če nemam pač neke finančne stabilnosti, ker nemam plače, sem pač samo zaposlena in se pravi, živim od honorarjev svojih, no. Pa dva otroka plus položnice je treba, ne? Ja, ja. Mona, s njimi nič. Ja. Eno vprašanje imam zdaj za tebe. No, povej. Dušan, zdaj vprosti, ki sem te prekinul. Drugače pa tako. Naprimer, ta predstava Evropski mrliči. Ja. Jaz sem občutek, da ta predstava se mrbit se motem. Govori o teh beguncih, kako so bežali iz določenih krajev, ker se mi zdi tudi, ki je, pa kako so se delali norca, shrane in podobno. Zdaj ne vem, a imam prav, a nimam, ampak v glavnem jaz sem imel takrat v mladincu tako občutek. Ampak je pa zelo taka, breku, divjo, živahna predstava, ne, tako da se res dogaja. Ja, zdaj tako, ta predstava, moram zdaj najprej povedati, da v bistvu to, kar je bilo prizorjeno v tej predstavi, in isto je tudi v predstavi še ni naslova. Recimo, pri mi Evropski mrliči je bilo zelo malo mojega teksta noter. Oni so vzeli pač moje besedilo, mojo dramo in so potem svoj tekst tukaj napisali. Zelo malo mojega originalnega besedila je v predstavi. Ker namreč, kar delajo režiserji, v bistvu pač predstave po nekem besedilu, tu besedilu lahko poštevajo 100%, lahko pa sploh nič. So mi že uprizorili eno besedilo, se mi je že tudi zgodilo, ker ne bilo niti enega moja stavka noter. Ampak je bilo napisano pač po Simona Semeniču. A to je bilo v Rusiji, ne? Ne, to je bilo zdaj v Sarajevi Tomi, v bistvu je besedilo, ko mu je naslov ni to, je režiral, ampak predstava je brez teksta, je brez ene replike, igralci sploh ne govorijo.
Tako da je pri mi evropski mrliči je bilo tako, da zdaj pač ta predstava ima sicer je dialog z mojim besedilom, ne moram reči, ne smem reči, da tu nima nič veze z mojim besedilom, sploh nje, ampak je predstava je pač, ne vem, moj tekst je drugačen, no, so druge stvari noter, no, tako, ne vem, zdaj ne moram delati primerjave, ker se niti ne spomnim, niti teksta, niti predstave, ampak, ampak ja, tekst je precej drugačen, no. Prišljenji naslova, recimo, ko traja 10 ur, je moja teksta lahko 1/3, drugo so vse igravci v bistvu njihov, na improvizacijah njihovih, vse ostalo besedilo so pač sami, so vložki noter njihovi. Moje besedilo je sicer celo uprizorjeno, ampak vmes so pač te igravske na podlagi igravskih improvizacij tudi teksti. Tako da tu moje se že pač ne to samo moj tekst, no. Tako. Simona, a so to z vašim dovoljenjem potem ti vložki dodatni ali kako to? Mislim tako, jaz pač načeloma ne, mislim načeloma nemam težav s tem, no, kar se tega tiče, jaz v bistvu dojemam svoja besedila kakor končano umetniško delo, no. In se pravi, kar to moje končano umetniško delo vzame režiser in pač gledališka ekipa v roke in oni na podlagi tega mojega dela naredijo novo umetniško delo. Tako da večkrat se zgodi, da ga čist demolirajo, da nema veze z mojim delom in in tu ne dobro občutk, ampak pač nekak tako je, no, ne imam zdaj težav, jaz prav zelo dosti, no, s tudi neko sodobno gledališko režijo, no. Gre v bistvu za interpretacijo dela. Ja, gre v bistvu za interpretacijo in nekak ne sem tako zelo navezana na svoja besedila, no, oziroma sem, ampak vse pravo, zame je moje besedilo končano v umetniško delu. In je tako tako tudi dostopno. To je v bistvu tako, ne? Delo je v bistvu desetnica, ne? Ki jo poženeš od doma, to zmeri reče, od doma in potem se pač dogaja z njo, kar se pač dogaja, ne? Ja, ampak je v bistvu, kar se moja, to je tako, samo recimo, imam že, recimo na podlagi enega besedila, imam tudi po 2-3 predstave in so čist različne. Ampak moje besedilo še zmeri ostaja kot tako, dostopno, kdor želi si ga lahko prebere in tudi pač postavi na odr, natisne, nekatera dela so natisnena v knjigah, tako, no. Ampak, ja? Ampak Simona, oprost, ker sem te zmotil. Ne, ne. Ali pa je to na tak, ali to pa je na tak način, kot kar avtorski projekt, nekaj podobnega? Ja, ja, na tak način, ampak vse to je, a veš, to je v sodobnem gledališču vsako delo, tako vse ja, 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 ja. V bistvu ti napišeš tekst, igralci pa lahko še kaj zraven prpišejo in podobno. Ja, tako, ja. Tako klasično. Ja? Slavica, povej. Ja, se tudi klasične drame, če si jih zdaj gledamo, ne, v bistvu, daleč od tiste klasike, ki smo jih gledali pred 30 leti. Ja, tako da ja, na tak način pač, ne vem, je škoda, no, ampak, ja, povej. A se vam je kdaj že zgodilo, da ste bila recimo razočarana na tem, kaj ste videla na odru, da ste rekla, to ni to, to ni moje delo? Ja, tudi že, ja, ampak, ne vem, sem bila razočarana, ampak po drugi strani jaz, ne vem, se mi zdi pa vsaka interpretacija legitimna in pač tu, če moje delo ponuja tako interpretacijo nekomu, pač ja, je tu, mislim, ne vem, kako bi rekla. Sam ni fajn, če gre preko vašega okvira, ne? Dobro je, da ostanete to vi, ne? Ja, ampak se zgodi to. Se zgodi tudi tu in tu je pač tveganje, ker jaz ne moram vplivati na vsako predstavo. Pa tudi, če bi hotla, mislim, tu ne bi bilo potem fair do režiserja in cele gledališke ekipe. Mislim, ne vem, meni se zdi, da... Pod režije, samo vi ste del hrbtenica, ne? Ja, sam pa bi jaz morala tam biti na vajah in jih usmeriti.
Ampak tu spet ne, on ima svojo interpretacijo, jaz imam svojo, ne vem. Se pravi, recimo, če so po mojih predstavah, ne vem, prizorjene tri različna gledališka dela, se pravi tri predstave, zdaj sem v vseh teh predstavah sedela in govorila, kaj ne počnejo. Tu ne, moje delo ponuja številne interpretacije, kar je super, kar pomeni, da je da uredi delo, če so lahko številne različne interpretacije. In jaz moram tu pač ja, kakor desetnico pustiti v svet. Ali pa ne kakor desetnico, kot vsa za otroka, otrok pač, ne vem, zrace na eni točki in ga spustiš, ne moreš. Ali pač no klak štacuno zapre, po domače reči. Ja, ku, ne vem. Ej, jaz ne mislim končati za temo, zdaj eno uro smo že skupaj, zdaj to je že kar velik, ne. Ja. Zdaj bom jaz rekel, kaj bi pa Simona vprašala, slepe in slabovidne, glede na to, da mi je ena ptička, ki je imel Evgen, povedal, da se je zanimala, da nekaj piše o slepih, ja. Zdaj me na slepo teklico, ali tako je že v svojem. Ja, v bistvu zdaj bi rada, zdaj jaz mislim, da tako jaz rečem, pišem, napišem še ne, zdaj se šele pripravljam in bi rada napisala pač še en tak otroški roman, kakor je Skrivno društvo KRVZ podoben, ampak z drugo tematiko, drugi liki. No, in zaenkrat imam pač tako, da so, tu mi je pa naročil ta drugi sin, tam mlajši, je rekel namreč, rekel, mami, če si Črtomiru napisala, zdaj pa moraš tudi meni. Kdaj boš meni napisala roman? Mona, ti živer zmotam. Ja. A si poklicala pa je tisto žensko? Ne, sem imela malo zdravstvenih, sem bila te dni pri zdravnikih, veš, tako da si bom zdaj moram najprej... No, lej, ja. Ona te pričakuje in noben problem, se to ni nobena skrivnost, jaz sem se pač povezal tako, da če boš morbit kdaj napisala, da si kriv, jaz za to tako, ki je kriv, črt bom. Za to tudi, bom. Ja, zato to tako pa... da, jaz sem se pač povezal s Sabino Dobroto in bo pač to tako prišlo. Jaz mislim, da se bosta hmalo slišane in da ta zadeva zlaupa. Ja, bom popisala. Sem zdaj imela malo zdravstvenih, tako da zdaj spet pijem antibiotike, malo je pač se tako in pa moram se spet malo pozdraviti spet, pa bo. Ja, tako, ja. Ja, no, skratka, se pravi, v tem romanu spet nastopajo štiri otroci, za enkrat imam to, tudi zdaj sam za misel, mogoče bo vse na konci čist drhač. Se pravi, ampak jaz, glavni lik je fantek in on ima brata starejšega, fantek ima 13 let in on ima starejšega brata, ki je, ne vem, okoli 21 let star. In potem ima tega najboljša prijatelja, se pravi ta dva fanta, približno 13 let stara. In sestrca od tega prijatelja je pa pač ne bi bila, oziroma zdaj zaenkrat je zamisel ta, da je slepa. No, skratka, in potem se jaz malo pač, se moram malo pozanimati, kako in kaj s tem, zato da ne bom pisala kakšnih neumnosti, kakšnih preveč pokroviteljskih ali pa kaj tazga, no, skratka. Ko nabi, mislim, pač tu se mi zdi, skratka, pod narediš več škode, ko koristi. No, ampak skratka, no, tu je zdaj ta zamisel in pa tako sem se pole z gospodom Evgenom pogovarjala. No, in tako, no, tu. In moram reči, in pač Jože, no, mi je zdaj zrihtal ta kontakt, gospe, ki moram poklicati, ki pač pozna eno gospod, ko ima ki je mama od slepega otroka, ki bi rada pač tudi staršami, no, se malo pogovorila. Zdaj ta punčka ima 12 let, ampak ves čas hodi z njimi, tudi če gre fantom tu na živce. Samo ona pač hodi z njimi, zato ki pač jo more čuvati, ta brat, no. In na začetki pač joj s punca, ampak ne zaradi tega pač, ki je slepa, in gre zaradi tega na živce, pač vas tukaj mora povsod vlačiti s sabo, no. Kratka, in ampak pole neko, pač v bistvu se bolj ko knjiga teče, bo tekla, se bo pač izkazovalo, da bo ona ključnega pomena za to, da pač razrešijo skrivnost, ali kar že bo. No, tu je ta zamisel, no, tu, da ja. Ja, tu. Super. Simona? Ja. Jaz bi še vprašal, taka ja. Lepa govorica. Zlato. A si kdaj razmišljala, da bi
napisala dramo v domačem narečju. Ja, sej sem jo. Si jo že, no, vidiš. Ja, sem zdaj sem napisala, sem... v bistvu, jaz žrtev sem napisala, sicer ni v narečju napisana, pač pa je napisala v neki pogovorni slovenščini, ampak skoraj sem jo izvajala, zdaj, ko sem pač igrala v njej, oziroma nastopala, sem jo pa izvajala v narečju, ja. In zdaj pa ena moja predzadnja lankera drama pa se dohaja v bistvu v Vipavski dolini in je tudi priporočeno narečje, no. So noter narečne besede in tu, ampak bomo videli, zdaj vadijo, bomo videli, kje bo to predstavo, no. Še slovar zraven izdat, ne? Prosim? Še slovar zraven izdamo pol. Ja, sej sem napisala, tam sem v bistvu v fusnoto sem dejala obrazložitve, no, pomene besed in to. Tiste, ki nekaj so se kajajo, tako. Če rabiš ajdovski dialekt, Zlatko, poslušaj Small Talka, reperja. A ja, Small Talk, ja. Ja, če ne, Marko ne ima natančen, Marko Dulensko govori. Neho dialekt ne je natančen, ne je ajdovski. V bistvu tako mal po Dulensku začne vleči. Tu je se pravi spodnja Vipavska dolina. Eno vprašanje je malo izven konteksta, Simona. Kaj pohrešaš, pohrešaš burjo? Veš, da ja moram priznati, da včasih, ko zapiha tle v Ljubljani, srečem, o, pihaj. To je tako. Boja, še enkrat, ki se mi zdi prav fajn nosi, tako malo zapiha in srečem, o, ljudi, burja. Ja, ja, tudi burjo pohrešam, ko še enkrat. Zdaj, verjetno, ko bi pa doma in bi fejs pihalo, jo ne bi prav neč, ampak ja. Bojda v Ajdovci, ko burja piha tam enih 100 km na uro, se šele zbudite, pravite, aha, zdaj pa začelo pihat. Ja, tako, ja. Ne, tam, ko piha enih 60-70 je v redi. Ja. Tako, jaz pa 60-70 še grem ven na prehod, ne, z pesem. Ja. Pravi družba, vas lepo pozdravljam, hvala za prijetno dopoledne, lep pozdrav. Lep pozdrav, Viki. Enako, Viki. Ok, Viki, hvala. Adio, Viki. Čau. Sej, mi še lahko nadaljujemo še nekaj, ali bomo počasi končali, zdaj se smo že kar dolgo. Jaz sicer načeloma pravim, da več kot 45. Lahko še nadaljujemo. Ej, jaz bi imela eno vprašanje še zdaj. To je sicer tako mi je zdaj padlo, sej, brez veze, tega je že toliko povedan ga bilo, ampak kako, Simona, gledaš na to stanje v kulturi zdaj trenutno, pa na vso to sceno politično-kulturno? Zdaj jaz, zdaj, da bi kaj, ne vem, najprej, ne vem, zdaj to, kar se zdaj dohaja, mi je res, ne vem, tako... Praviš, da je vsako delo, vsak avtor je politična, ne? Ja, absolutno zmeraj. Jaz ne verjamem, ne moram reči, ko rečejo, ja, mene ne zanima politika, moja dela so intimna, ampak tvoja dela si ti dal v javnost. In to je politično. Če bi ti pišeš res sam zase, dnevnik in ga nikoli nihče ne bere, to ne je politično, je res intimno. Ampak čim ti napišeš pesem in jo daš na portal pesem.si, je to politično. Ker bojo to pač ljudje brali. Ali pa izdaš knjigo z zelo intimnimi pesmimi, kad ti daš to enkrat v javnost, je to politično dejanje. Konc, ker ne moreš ti reči, ja, moja delo je intimno. Če daš tu javnost in uporabo, ne, o tem govorim. Tako da, zdaj tu neko umikajne, da pač jaz ne sem političen, tu meni itak napije vode sploh, kadarkoli, v kjermukoli kontekstu, ne glede na to, kakšna je politična klima. Zdaj pa ne vem, zdaj tu, kar se dohaja, je pač ena taka, ne vem, ena taka parodija na vse, ne vem, sploh en tak Monty Python, no. Jaz ne znam drugače, pač po eni strani je ta korona in vsa ta norišenca okoli tega, in pa po drugi strani kar neki ukinjajo, kar neki se ukvarjajo z enimi stvarmi, ki so popolnoma nepomembne ta hip, ker ta hip, po mojem, je bilo treba se pač združiti in reševati akuten problem, ki je koronavirus, očitno vsak dan hujši.
Ampak mi se ukvarjamo s tem, kdo je kaj rekel, kdo je kriv za ne vem kire poboje ali pa pač karkoli, kdo je kriv za to, da govori o pobojah in mislim, ne vem, meni tu je van pamet, jaz ne moram, ne vem, van pameti popolnoma. In zdaj pač, ne vem, meni tam in pa smo v kinoš, kaj že status samo zaposlena, tukaj, mislim, kaj ima tu veze s čim, mislim, ne vem, ne razumem, no, trenutne situacije sploh, ne vem, kaj se dogaja. No, mislim, da je marsikdo v nas ne, pa tudi se pravi. Da, ja, ampak je zanimivo slišati od kulturnega, a ne? Ja, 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 ja. Vsi to govorimo, a ne? Ne vem, pač tako se počutim, kaj bi rekla, zelo dezorientirano. No, predstavljam, da je tu neki, zdaj sicer, jaz ne vem, to bi možete vi povedati, kako je tu, recimo, orientacija je recimo verjetno prvost, povsem nekaj drugega, kar je pri meni, ne? Ampak zdaj se mi zdi ta cest je nekako tak, da se jaz počutim popolnoma dezorientirano, da še kaj grem ven, ne vem, če je tu, tu, kar jaz to čutim kur sebe, kar je bilo pred enom letom, no, tako. Nekako se mi zdi, da, da je ta situacija nekako spodnaša tla pod nohami, no, ali kaj. To se pravi, je padel občutek varnosti, je manjši, ne? Ja, ja, absolutno. A žal, žal moramo končati, zelo mi je Štefan klical, ima nekaj nujen sestanek preko Zuma. Simona, a bi se še mi kdaj dobili? Lahko, mod, z veseljem. No, to bom pa jaz zelo končal. Rose in kavico dobiš, ko prideš v knjižnico. Ja. Si blizu, a ne? Ja, jaz sem čisto. In tako da pol v bistvu bomo... Jaz imam še pa tam ne zelo tudi nekaj nujnega, tako da vas bom zelo kar hitar izklopil. Oziroma, dajte se počasi izklopiti. Ok. Dušan, samo mečken. Hvala, Jože, ne moramo končati, Jože. Okay. Hvala, Dušan, hvala, srečno. Hvala, Jože. Čau, čau, Dija. Hvala vse.